Ja pricam, pricam. Sekunde, tko malo relatabilno razumavnik. Ljubim to ovica, ja tu puto stanom. Ne, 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 tole je zgodba, kjer se trije prijatelji čist spontano spomnimo iti na en trip v Obrtiljah, raj za smučarske tekače, mal potrenirati in se predvsem med fajn, zraven pa mal povlogati naš izlet. Evo, mi smo zdaj prišli v Obrtiljah, vreme je top, apartma tudi. Gremo laufati, ampak prej se bomo pa še malo tlele posončali, Mark ima malco. Jan se pa sonč. Lahko kaj poveš več o poti? Pot je bila tako, kako bi rekel, nepredvidljiva. Vreme je bilo malo lepo, malo ne lepo. Ampak zdaj, našem, da smo sem prišli. Takle imamo, zdaj gremo mi malo posmučat, pa javimo, se slišimo naprej. Ajde, čau! Zdaj smo polafali, malo smo slikali, zdaj gremo pa še narediti na strelišče za Marka par promo fotk za njegov Instagram, pa sponzor je pa to, tako da gremo zdaj tja. Lej Štefan, jaz sem si zdaj to tako zamislil, da se ti magar sem ne postaviš, da jaz kako da kao pijem, veš, pa da vzadi še tale strelišče varianta. Ok. Kaj moramo pa narediti, za kjer produkt? Ne, zdaj ne sem tako, ne. Aj, zdaj ni ta produkt? Ne, ne, zdaj nimam. Ok, ok. Cool. Evo, mi smo do danes trenirali, pofotkali smo se, dole smo še malo tlede na strelišu. Mark je bil glavna zvezda. Ja, no, fotke so glavnem kar uspešne, jaz sem zadovoljen, upam, da je fotograf tudi. Ja, itak. Več bomo pa videli pa, kakor bomo bolj mi zaprobam pomijali. Bom zdaj dal en segment fotk. Od zdale. Štefan. Jaz bom kaj po poželjkih to pil, sorry. Nač, prvi dan je min. V bistvu še ni min. Ja, ni še, no, nas čaka še polovico aktivnosti. V bistvu še najbolj pomembna stvar, zdaj pride na vrsto. Začenja najbolj aktivn dan. In to je? Ja, v bistvu plan za zdaj smo rekli, da zdaj najprej nazdravimo. Nazdravje s temi kurkuma ingver shoti. Pa se pač zrihtamo in začnemo z delom. A few moments later. Kaj več o tem pa poj, kasneje, ko bomo bliže temu. No? Zdaj sem pa malo že lačen v bistvu, tako da se moramo spomniti nekaj, kva bomo jedali. Bomo v bistvu šel kar Marka prašati, kaj bolj dežurni kuhar, če ima on kaj v mislih. Evo, Mark. Ma jaz sem imel v planu neke v Easy Muffine z korenjem pa jabolki. What the fuck? Čaki, korenje v muffinih? Kdo to pač sploh je? Jana, bi ti lahko pomagal jabolka na hribat? No, prav. Ok. Akcija.
oh ja, jabolk sploh jemne. In on misel, da je bom jaz rezal. Na, ušlo. Evo, jaz mislim, da bo Fantoma dosto všeč, sem tudi sam že neparka doma treniral, tako da jaz komaj čakam, da vidim kaj rata. Jaz si tega tako nisem predstavljal, ko je Mark rekel, da bomo delal mafine. Jaz ne vem, a je on zamešil mogoče recept za kaj drugega, mogoče narobe prevedel, ampak bomo videli. Taki drugačni so, ali ne? Mhm, ja, ja. Pa dobre so. Ja. Fanta sta bila kar oba dosti zadovoljna, še posebej Štefan sam. Njemu so itak vedno všeč moji kuharski podvigi, tako da sploh ni panike. Ogarno. Ti Markovi eksperimenti s kuhanjem... Včasih jih je težko gledati, pa prenašati, probavati. Sploh pa opisati. Ne vem, če bom še kdaj pustil, da me povabi takole na večerjo. Konc koncev, ti mafini sploh niso bili tako slabi. Mislim, mogoče bom pa zdaj jabolka še kdaj drugi što ti jedu. Je kar dobro ratel. Dobro jutro. Evo, en tako easy plan za danes, zdaj smo se odločili, da gremo do jezera, malo na sprehod, malo panoramska, tukaj je možnost videti čudovit razgled, več pa sproti, ajde. Piči gas. Evo, mi smo zdaj tukaj prišli, jezero je nažalost malo zamrzneno, zasneženo. Vsekakor bomo zdaj tukaj začeli malo z dronom snemati, malo bomo posneli okolico. Pričakujemo kakšne kar v redu šate. To je pa to, gremo. Tako da ja, no, to bo zaenkrat to, zdaj pa počas vožnja. Evo, mi smo zdaj prišli iz pohoda, fanta sta ostala v hiški, sta premražena, zgarana, utrujena, ne na posed tudi lačna, tako da sem se jaz zdaj odločil, da ima grem neki toplega, svežega, sladkega iskati v pekarno, tam jo je moč videti, tako da ja. Pejte z mano, pa bomo videli, kaj ima bomo kaj izbrali. Let's go! Ma tako no, od same ponudbe nič posebenega. Kolikor je zelo taka nice pekarnica, pa res cool stvari, vse sveže, zgleda cool. Je ponudba bolj bedna, no. Ne vem, nič čokoladenega. Bolj take vse sladko prazne zadeve, tako da sem ima vzel. Če povem popraviti, sploh ne vem, kaj točno je to. Bosta probala pa povedala, po čem ima to okus. To je zdaj zelo dobro, kupo. Da, mi smo tole spiko, ne? Na mene je peč spiko. In to je pa skutan v tem. Ja, po mojem je več. Ja, pa če je zgori, kaj je to premrazno zgori? Ja, to je pa ono, cukr. Cukr z mlekom. Z mlekom. Sam nam prvno snima takvih stvari v pekarnah. Evo, zdaj imamo tukaj le še zadnji trening v avstrijskom obrtiljahu. Anton je fantast in moram malo še ujeti. Čakaj.
pakiranje po treningu. Ne znam, kako je spod cilj tega zapička. Kaj nisem nišel? Veš, kot oni, da oni 14 rka. Danes vam je inter. Volitve 24. Evo, na tej noti mi zaključujemo zdaj naš tale trip po vrtiljah. Hvala, ker ste bi z nami, uniko, ker ste počakali do konca. In to bo to za dobro. Itak, če vam je všeč, valjda, like, share, subscribe. Ja, to definitivno. Ja. Mi pa pičemo, damo. To.